Dragi prijatelji, enkrat je prišel en do Bude pa je rekel: Buda, kako si lahko ti v takem kaosu tak miren? Kako se tebe ne loti jeza? Pa je rekel Bud, pa me pač sta rekel, kako se naj jaz tudi znebim jeze? Pa se je Buda nasmehnil pa mu je rekel: Jeze se ne moreš znebiti, to je isto kot, predstavljaj si palco, imaš palco. Imam kaj takega, tu kulico, jo. Imaš palco. Ma levi pa desni konec ali pa obratno, nekako se vidi na kameri. Je rekel, en konec je veselje, drugi konec je jeza. Zdaj pa zlomi palco tak, da ne bo imela dveh koncev. Ne gre. V tem svetu so vedno nasprotja in vedno bojo in ne moreš ti biti brez nasprotja. Maš pa ti šanso, da se odločiš ali boš tu ali pa boš tu. No in sicer Buda kasneje rekel, ne moreš ti se jeze znebiti, lahko pa jo okrotiš, torej se je zavedaš, ji dovoliš, da je tukaj, pa ona gre sama v stran. Torej, samo pride, pa gre. No, tak se zdravi jeza. In sicer, meni se zdaj ta trenutek dogaja, da ne te misli, da jaz živim zdaj popolno srečno življenje, pa da skozi letim po luftu, ne. Sploh ne, sploh zdaj, ko sem pozoren na odnose. Jaz sem ogromno časa preživel sam, pa sem gradil odnos s samim sabo, gradil odnos z Bogom, odpuščal mojo preteklost, koliko sem pač prišel koliko sem jo pač spoznal. No, zdaj pa sem vso to znanje, ki ga imam, dajem v teoriji, v prakso. No in v odnosih, jaz spremljam samega sebe, kaj se z mano dogaja, kaj čutim, kaj mislim, kaj mi povzroča te misli, kako naj to rešim, pa kaj si sploh želim. Danes komaj jaz vem, kaj si želim. In že kaki teden mene prijemle, tak pač mi rečem, jaz nekako na drugače rečem, že kaki teden mene drži občutek, da bom zavrnjen, da bom spet zavrnjen, tisti strah kot otrok, ko sem jaz bil zavrnjen. In si mislim, joj, pa spet me nimajo radi, pa si me sploh želijo, pa kak se bo zdaj odločili, pa je zdaj to, pa hočem nekaj preverjati, pa samo sebi rečem, pa ne, preverjaj, pusti, zaupaj. Kaj vam hočem povedati? Zdaj en primer iz mojega življenja, zaradi katerega danes se mi je posvetlo, zaradi katerega zdaj dosti lažje razumem vso to dogajanje čez celi teden. Celi teden sem iskal rešitev in evo danes se mi je posvetlo. Cena za novo življenje, dragi prijatelji, ni nič druga kot staro življenje. Če ti hočeš nekaj novega, moraš tisto staro dati v stran. Zato, da lahko dobiš novo, se to je normalno. No, in kaj se je meni dogajalo? Jaz sem bil v eno punco tako zaljubljen, da se mi je mešalo, pa sploh nisem vedel. Dokler mi druge niso povedali, Matjaž, ti se ful drugače obnašaš, ko si z njo, ful si čuden, pa nas kot da ni. Njo pa tako obžuduješ, kot da si omamljen. Takrat sem svohod, kaj? In sem drugače pogledal na sebe, v tistem odnosu sem začel biti pozoren na to, kaj delam v odnosu. In bil, oh, fuck, pa res. In sem bil čist nekaj, kaj si sploh nisem želel. No, smo šla na razen in ona meni neko stvar da. Jaz sem tisto stvar držal pri meni doma, po moje, tudi ko sem bil pol sam, po moje ne pol leta. In kaj je zdaj bilo to ta stvar? Tista stvar je bilo staro življenje. Vsakič, ko sem jaz tisto stvar pogledal, sem se spomnil na tisto. Ko sem jaz oblekel tisto coto, ki me je ona kupila, sem se spomnil na tisto staro. In pol sem rekel, en dan zapam vse skupaj vrgo. Pa sem malo tote stvari, ki se dajo podeliti, sem podelil. Ostalo sem vse vrgo, samo ena stvar mi je ostala. Vse eno, kaj je ta stvar. Brezvezna stvar. Ampak tista stvar je mene držala nazaj. Dok sem jaz imel tisto stvar, sem še jaz vedno imel upanje, da bom mi dva nekoč spet skupaj in potem jaz sem rekel, glej, jaz sem vedno verjel, da bom skupaj, evo ti to stvar, to sem pa ohranil od takrat. Ampak mene ta stvar, vsakeč, ko sem jo pogledal, me je spomnilo na staro in mi ni bilo prijetno, niti malo mi ni bilo prijetno. Probal sem vse tehnike, vse prebolevanje, ono tretje, ampak ni mi bilo prijetno, držala me je, imela me je v vajetih. No, in potem je bil en dan, pa sem rekel, kurz gleda vse skupaj, ko se jeza pojavi, te pomeni, da nekaj braniš in je bilo super. Jeza se pa jaz rekel, kurc gleda vse skup, vrgom bek. Raztrgam tisto stvar, vržem bek, tup kamen do srca. Fuck, jaz sem svoboden. Samo eno stvar, brezvezna stvar, neki list papirja je bil, sem vrgal v stran. Pa sem bil naenkrat svoboden, sem rekel, evo, ne moreš verjeti. In kaj sem danes, kaj se meni danes posvetilo isto, tak gledam drevo, pa se spomnim nekih slik, kak drevo vedno najde pot. In si želim, da se nekaj okoli mene spremeni in si rečem, glej Matjaž, vse je proces, tudi ti si rabo, da si žensko prebolel, tudi celi zunanji svet bo rabo nek čas, da se bo začelo nekaj novega, nekaj, kaj si ti želiš. Okej,
pa sem se spomnil te zgodbe, tu lažje. Potem sem pogledal drevo, pa sem si rekel, gle, če jaz zdaj drevo posadim, pa dam gori steno, notri v neko kocko, dreva bo se tak dolgo mučila, tak dolgo bo silila, da bo našla pot, če je ne bo našla, šele takrat bo kome popustila, ko več ne vidiš izhoda, takrat kome popustiš, nič prej. In sem rekel, evo Matjaž, zdaj je tvoješ, samemu sebi, sem rekel, evo Matjaž, zdaj imaš priložnost, da verjameš v tisto novo življenje, da sprejmeš proces, da zaupaš, da se bo to zgodilo, zdaj moreš, ti moreš razumeti, ne se spraševati, zakaj še ni, pa biti neočakan, pa klet, pa pizdit, pa... Ne, Matjažek, ti si zdaj tisti, ki boš mogel počakati, pa videti, če je to to ali ni to to. Ti si zdaj tisti, ki boš mogel to potrpežljivost pozdraviti. Ti, ker samo tak boš lahko ti zdaj srečen in če bom jaz, ker kaj se pol zgodi, mi čakamo, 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 čakamo. In tako se tako obnašamo, kot sem zdaj pokazal, danes naravno zapisal, da... Kak se nekdo vede do tebe oziroma kaj on čuti, vidiš ti njegovih očeh, on lahko tebi govori, lahko tudi nekaj na silo dela, ampak v očeh mu ti vidiš, ali si on tega res želi, ali si tega ne želi. Kaj sem zahtel? Aha, in ko ti čakaš, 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 si že taki celi napet živčni in deluješ čisto drugače, kot pa če zaupaš, če veš. In daš onemu točno vedeti, kaj ti v njem vidiš, v svetu vidiš, samem sebi vidiš, novem sebi. In točno veš, ja, jaz pa si želim to. Pa si želim to. In pol, če njemu ne bo prijetno, bo prej slej po pizdo, pa bo rekel, glej, ko te jebe, grem. Ali pa bo rekel, ja, pa jaz si tudi tega želim in ostane. Zato, ker ena ful dobra pesem je, što je moje, to če doči, sve drugo s vremenom če proči. Amen. Če ni, ti samo živi v tem, v tej energiji, ki si jo želiš živeti. Samo živi v tem, živi v tem, živi v tem. Verjemi, ampak to je delo, dragi prijatelji, to je delo. Na začetku ti je tako ono what the fuck, pol se ti zdi kaj snor, pol se bo te celi svet drugi začel opirati, pol se boš ti začel spet spraševati, pa je to sploh smiselno ali ni. Pol čez čas boš pa dejansko videl, da ja, to si želim. Kaj se danes meni dogaja? Jaz si želim nekaj. To hočem živeti, nekdo me hoče nazaj vleči. Jaz še dobim večjo moč, da si še bolj želim tega. In to je... To je proces, ki pač traja, ampak treba najprej vedeti, kaj si sploh želiš. Če pa hočeš vedeti, kaj si želiš, pa moraš najprej samo opazovati, kje uživaš, kje ti ni fajn. Pol delati več tistega, kje uživaš, pa vidiš, če res uživaš tem. Pol recimo, če se ti pojavi jeza, pomeni, da nekaj braniš. To so tega stvari, ki pač treba opazovati in najprej samega sebe opazovati, da bi lahko pol nekaj naredil. Lahko pa že kar s prve začneš verjeti v nekaj, pa samo začneš tisto živeti in vsakeč, ko se ti pojavi nekaj občutek, ne, jaz si želim to, pa spet, ne, jaz si želim to, pa spet, jaz si želim to in karkoli se ti zgodi, ne, jaz si želim to in izhajati iz tega, vsakeč se spomniti tega. Fajn je, zato je ful dobra vizualizacija, ker... Ti si skozi v tem svetu in karkoli se zunaj dogaja, ti s temu sploh ne verjameš, ampak verjameš temu in deluješ na tak način, kot si želiš in se bo prej ali slej se bo porihtalo. To, kaj vam pa jaz govorim, pa vam govorim vmes, kaj se dogaja. Vsaki dan, vsak trenutek, ker mene vsak trenutek me preplavi neko, jo, pa zakaj, pa jaz si želim to, pa ono, pa drugi glas, ne, Matjaž, ti si neco, pa spet, pa gor, pa... In to je tisti boj, katerega omenjajo. Ne vem, kdo vse goruji, ki ga moreš imeti, ko imaš ti v glavi dva vokova, ki ti govorita, to je prav, oni drugi ti pa reče, ne, to je prav. In to je tisti boj, ker da si nekdo nekaj zasluži, da nekaj dobi, oziroma, ja, moraš biti vreden nečesa. Res si, moraš nečesa želeti, pa videti vrednost v tistem. In na poti do tega dobiš preizkušnje, če si res tega tak fej želiš. Teda, dragi prijatelji, če imate kakršnekoli želje, vztrajajte. Pred tem pa se odločite se zase, ugotovite, kdo ste ta trenutek. To je knjiga, odloči se zase, vrhunsko orodje za to, da spoznaš, kdo ti sploh si. Noter boste prebrali, kaj sem jaz delal, zakaj sem to delal, pa noter boste samega sebe spoznali, če boste naredili vajo na strani 29. To je to, dragi prijatelji. Pol, ko sebe poznate, ko vete, kam se želite, bo vse preprosto, lahko bo ko pes. Najtežja pot pa je, da hočeš vse zunaj spremeniti in se trudiš in enkrat si star, pa rečeš, pa kurc gleda vse skup. In ko rečeš, kurc gleda vse skup, tu se zgodi točno to, kaj si želel. Dragi prijatelji, vabljeni k naročilu knjige, odloči se zase, vabljeni na YouTube, na Facebook, na Instagram.
kamorkoli. Če vam ni snijal všeč, najdete si nekoga, živite svoje življenje, uživajte v življenju, ker prehitro bo minilo in kasneje vam bo žal in škoda je vsega tega časa zapravljenega za razmišljanje o nečem, ki nič ne koristi. Dragi prijatelji, z Bogom.